tega pa lahko že na spodno ulico se nadiva, ne? Dan se 11. marec, okolica Litije. Iz divjega gozda delamo sadno-zelenjavni gost. Med bo ta pa fanta povedala! Ja, ti si kar dan žena, ne? Vsak dan je dan žena. O, to ljubimo, dneve žena. In žene in dekleta. Vsak dan. Tale liste gre pa lahko že na spodno polico, ne? Še tam nadimo humus. Ja, potujoči vrtičkari, rajski vrtnari, danes smo se ostavili pri Litiji. Pri Janezu. Pri Janezu in bomo iz gozda zdaj naredili dve terasi. Tamle dol bo vrt, ali pa bo tukaj vrt. Ostalo bo po jagodičev, na vrh bo pa sadje. Permakulturno. Ne? Pridemo tudi k vam. Tam če dobro kuhajo. Naj bo cela Slovenija en sam sadni gozdni vrt. Naj bo cela Slovenija raj. Tako je. A veste, ko sem vam pravil, da je raj na dosegu roke? Ja, je, ja, do zemlje se treba prpogniti. Pa z nekaj posaditi, pa bo. Mi ne čakamo na posmrtno življenje, da bi živeli v raji. Raju. Raju stvarjamo na zemlji. Z veseljem in lahkoto.